Dobrodošli med zvezdami na Radiu Celje. Danes z nami Bojan, Kris, Nace, Jure in Jan, najbolj priljubljena slovenska glasbena skupina Joker Out. Dobrodošli na Radio Celje. Hej, hello. Hvala lepa. Jaz sem vedel, narobe sem rekel, niste najbolj priljubljena slovenska skupina, ampak evropska skupina, svetovno znana skupina. Zdaj mi pa povedal, da se Eurosong kaj pozna. Ne, nič tazga, zares, mislim. Eurosong je res naredil 180-stopinjski obrat za nas. Prej nismo imeli nobenega koncerta v tujini, oziroma odigrali smo koncert na Hrvaškem za slovensko publiko. Eurosong je prinesel to, da dejansko kar naenkrat hodimo po celi Evropi in nastopamo za tuje publike, kar je noro. Ker vi ste narejeni za velike odre. Sredi Budimpešte ste na festivalu naredili pravi drmr, ne? Sicer pa ste v tem odru vi sanjali že od nekdaj. Res je, govoriš o glavnem odru na festivalu Ziget. To je v bistvu oder, za katerega smo vedno govorili, da če pa česa v lifeu ne bomo dosegali, je pa to Ziget Main Stage. Jaz sem bil prvič tam kot poslušalec 2018, gledal vse svoje najljubše izvajalce gor in mi je bilo, sem si probal zamisliti, kako je to, ko gledaš iz druge strani dol na ljudi, pa pač se nisem mogel, zdaj pa vem, pa je kar čuden občutek, ko sem. Čuden? Dober, ampak čuden. Nikoli ni tako, kot misliš, da bo. Cool, mi smo res v bistvu veseli, da smo vas ujeli tudi v naših koncih, ker vi se ne ustavite, vi ste band z veliko začetnico, potujete. Sami presežniki. Ja, sami presežniki. Niste bili samo v Budimpešti, bili ste tudi v Romuniji, na Slovaškem. Kje vse in kam še greste? Največ smo bili na Finskem, na Poljskem, v Veliki Britaniji, Španiji, na Nizozemskem, dvakrat smo bili v Litvi, enkrat v Latviji, enkrat v Estoniji, 6-krat v Nemčiji. 6-krat v Nemčiji, 3-krat na Švedskem, Belgija, Hrvaška, Srbija, Makedonija. Zdaj bomo vse države EU. Čisto vse države. Avstrija. Norveška, Švedska si rekel? Dobar. Ne, nisem, Norveška, Švedska sem rekel. Pa Finsko si tudi omenil. Slišali smo, da se je na Finskem zgodil neki nenačrtovanega, kar je vplival na prepoznavnost, v bistvu na viralnost enega izmed vaših hitov. Ja, ok, to je pa kar genijalen moment. Namreč, jaz sem Štabih dokončal pred koncertom v Štokholmu. V Helsinkih. In nisem bil še 1000%, da bom refren prav odpel, zato sem ga napisal na list papirja, tako zelo na veliko. In ga dal našemu tehniku Kikiju, da mi ga prosim naj zalep na sprednji monitorski zvočnik, zato da ga bom lahko pač gledal, ne. In jaz sem ga 35krat vprašal, a si ga zalepil? Ja, sem zalepil, ok, super, pridem jaz na oder, ne vidim jaz tega papirja nikjer, ne, gledam tisti monitor, levo, desno, nikjer, gledam, še slučajen zamešal, pa dal na kak zvočnik v prostoru, nikjer tega lista. In jaz 2 komada pred Štabih, stopam od spredi, čist na spreden del odra in tako pogledam dol in vidim, tako je car zalepil z une strani monitorja, da folk bere tekst, ne, da ga jaz vidim. In zdaj, kaj se je zgodil? Ljudje so mislili, da je to pač kao za nalaž, sing-along moment, karaoke. Vsi slikali, vsi posneli, vsi na internet objavili tekst od novega komada, ki še pride ven, v glavnem. Mi smo končali ta koncert, jaz se spomnim, da smo laufali v kombi iz backstage-a, odprl sem telefon in je že bil na Lyric Genius. Je bil cel tekst že napisan, se pravi originalen v srbščini, preveden v angleščino, to je bilo 1 uro po koncu koncerta. In od tega koncerta dalje, že z jutrišnjim dnem, ker smo naslednji dan spet nastopali v Helsinkih, so že pač ljudje vsi peli ta komad. To je bilo noro, na TikToku je šel viralno, totalno, tako da Kiki svaka čast. Seveda, ker sem pač pogledal tisto in sem Kiki rekel, mi tekst nazaj. In je bilo še toliko bolj narobe, ker je pol Kiki predvsem odlepil tisti tekst in ga dal na ta pravo stran monitorja, da sem jaz lahko bral. Až kaj meni najbolj noro pri temu, da so Finci, ker bila pač više manje finska publika tam, da so oni ugotovili, da tekst v srbščini, da je to nekaj, kar oni še niso slišali od nas. To je meni, a veš? Ja, itak. Predstavljaj si, ti prebereš nekaj v finščini, kako boš vedel, da je to nekaj, kar še nisi nikoli prebral ali pa slišal? Ja, če ni Ranko Viko, Ja. Pač
To je meni res noro. V bistvu je smešno, da je verjetno kakšna oboževalka znala tekst tega komada pred tabo. Definitivno je možno. Ne bi bilo nemogoče. Ni nemogoče. Ogromno oboževalcev imate. Kaj je tista najbolj neverjetna ali pa najbolj nora stvar, ki jo je kak oboževalec ali oboževalka naredil za vas? Ful veliko je takih stvari. Jaz sem zelo v spominu une polovere, ki smo dobili. Lepi bili. Vsak je dobil svoj polover. Svoje barve. Svoje barve. Jaz vem, da sem imel klele spredi napisan Captain Maček, pa SSF Airlines od zadaj. Vsak je dobil prav izvezen, ročno izvezen signature, kako se reče? Personaliziran polover. Ne? Čeprav meni od vseh teh fan nekih daril je bila najlepša ta v Stožicah, so se fani med sabo zmenili in so pač pred koncertom tale take barvne trikotnike z navodilom, da jih med novim uvalom dajo na lučko od telefona. Ne? In pač se je kar naenkrat cela dvorana pač bila v barvnih. To je bilo noro, pač, ker jaz se spomnim, da smo mi, novi val se začel, cela dvorana se je prižgala v barvnih lučkah in pa smo mi prišli dol iz odra in smo začeli spraševati vse iz ekipe, kdo je to naredil, ker to je orang projekt, da ti 12,000 ljudem razdeliš barvne lučke, kar smo mislili, da so. In v bistvu so fani hodili pred koncertom in ljudem dali te papirčke dejansko in jim dali navodilo, dajte te ljudi, mislim, tako, veliko teh lepih fan projektov je bilo. Pri metuljih so naredili papirnate metulje in so jih razstalali fanov, da so vsi dvignili metulje gor, pa tudi to je bilo v tujini. V Varšavi. V Varšavi se je to zgodilo. Mislim, tako, imamo noro fanovske projekte. Imamo to eno skupino Joker Out Subs, ki je skupina fanov, ki dejansko zdaj že zelo organizirano prevajajo vse slovenske vsebine v, ne vem, desetine jezikov svetovnih. In oni dejansko grejo na splet, najdejo intervjuje, pogovore, gostovanja v oddajah, karkoli in se aktivirajo in v roku nekaj dni je pač tudi prepričan sem, da ni nemogoče, da ta intervju recimo ne bo preveden v 10 ali pa 15 jezikov s podnapisi. Ko pa je bila recimo ena taka nenavadna divja stvar, ko ste dobili recimo med koncertom nov oder, pa da ne rečemo zdaj samo moderci, ne. Flaša Boroničko v koleno. To je bilo še To se je v Žireh zgodilo. Našega basista je zadela flaša Boroničko, kar je veliko boljš kot kladivo, ki je zadel prejšnjo skupino. Tega nam nikoli pozabil. Sekiro, kladivo, nekaj, mislim, bizarnega. Jaz sem dobil enkrat ikebano. In to je bilo carsko, to sem mislim enkrat že povedal, ampak to je bilo pa tako, da je en fant iz sredine šotora, če se ne motim v Kopru, je dvignil gor tisto ikebano in se ruval okoli med ljudmi in so se mu vsi umikali, no je prišel v prve vrste in mi dal tisto ikebano. Zdaj o tem, kateri nastop vam je ostal najbolj v spominu, ne bom spraševal, ker jih je toliko, da verjetno enega ne bi znali ali pa mogli izpostaviti. Zato sem jaz enega in sicer zanima me, kako je prišlo do tega, da se vam je na odru pridružil vnuk Ringa Starra. Ja, spoznali smo ga v pubu, tako kot predvidevam, da v Londonu mnogo koga spoznaš po naravni poti. In pač res je the best dečko. Takoj smo se ujeli, Louis mu je ime, je drugač vrhunski bobnar, ima tudi svoj band. V glavnem, ko smo se pogovarjali, kaj bi naredili za Shepherd's Bush, ki je res eminentno prizorišče v Londonu, smo nekako rekli, pismo bi bilo fino, če bi se nam kdo pridružil na odru, pa da je tako sproščeno, pa naravno. Smo rekli Louis, če bi v letu gore rekel, pa ja, da bom s tamburinčkom prišel gor, tako da je veselo priskakljal na oder, odtamburiral svoje in šel naprej. Še drum battle ste imeli. Še drum battle. Percussion drum battle, bi temu rekel. Danes bomo slišali vašo novo pesem Bluza. Mene je ena vaša fenica, kolegica prosila, da vas vprašam, če se v bistvu pravilno sklanja ta beseda bluza. Ker v pesmi Bojan pravi, nočas ti si moja muza, ja v ritmu tvoga bluza, čuda plešem brez prestanka. Kako ste se to zmenili? Ja, torej beseda bluza sploh ni povezana z bluzo kot majico, kot oblačilo. Ja. Blues je pač blues kot glasbeni žanr. Okay. Iskreno ne vem, ves čas smo že poimenovali ta komad nekako naravno, kao bluza, kaj je sve. Muza je bila, pa smo dali bluza, tako da ja, kar neumno ime, če tako pomisliš, ampak... Nima smisla, ampak nekako. Ampak je fajn, ker se vprašaš, ne? Koga ali česa? Bluza. Ja. Kdo izmed vas je najbolj len? Noben ni len v tem bendu, definitivno tako, kot osebnostna lastnost noben ni len, ampak imamo pa se mi zdi, da tako določene trenutke, ko
ko je pa vsak, kako bi rekel, veš, ko imaš neko obdobje, ko te pič, pa si pa najbolj. Jaz vem, da recimo menke enkrat vsega presede, sem jaz najbolj len, ampak tako izberem si, da sem najbolj len, ker pač nočem, zavračam, da bi se premaknil. Jaz lahko kontra odgovorim, vem, da je najmanj len po moje Kris, oziroma tudi takrat, ko bi mogel biti len, ne more biti len po moje. To je definitivno, Kris je človek, Excel urnik. Če bi mogli enega izbrati, pa ga poslati na kviz, ne vem, lepo je biti milijonar, koga bi izbrali. Kdo je najbolj pameten? To ne pameten, kdo je bolj najbolj razgledan, po mojem, tako. Jaz sebe zihar ne bi dal. Ko Jana imam jaz na sumu, da Jaz sem tudi se na Jana nagledal. Jaz mislim, Jaz da bi bi šel na rabil srečo. glas ljudstva. Jan bi si vzel čas, da odgovori na vprašanje, ampak bi bilo pravilno, po mojem. Zakaj pa ne bi sebe dal? Jaz te kar vidim. Kdo najbolj škuha? Jan. Ja. Ali pa Ja, Jure. Jure tudi drugače. Če je bolj žar, Jure, če so pa bolj tako v kuhinji zadeve, pa kakšna rižotka, testenica bi pa jaz Jano zaupal. Čeprav smo kar vsi kuhari, no? Noben ga ne bi bili lačni, Ja. tako bomo rekli. Radi skuhamo in pojemo. 15. november. Nova kulinarična oddaja. Kuhajmo z Jokerji. 15. novembra izide naš tretji studijski album z imenom Souvenir Pop. To je tretji studijski album in četrti album nasploh, ker smo lansko leto izdali live album iz Stožic. Na tem albumu bo 10 pesmi, od tega ste 4 že slišali, to so Carpe Diem, Everybody's Waiting, Štabih in Bluza. Torej jih 6 ostaja še neznanka. Zaenkrat. Tak zanimiv album, mi ga jemljemo kot ene spominčke iz tega leta in pol, ki smo si jih nabrali. In tako kot so kraji različni in ljudje različni in vse ostalo, kar tam vidimo različno, so tudi komadi različni. Tako da je tak zelo pester album, brez neke, bi rekel, stroge rdeče niti. 3 jeziki se na njem pojavijo, slovenščina, srbščina in angleščina. Tako da, tako, kar barvno. Tole bo super darilo za Božička. Pa za nov let. Ja, točno to. To je za Božička, da vsi pojete to na mes Last Christmas. Jutro pa spot v petek. Ja. Res je. Spot prihaja ven za single Bluza, ki je sicer kot pesem izdana že 3 tedne zdaj, ampak smo se odločili, da si zasluži tudi video spot in smo si vzeli malo dalj časa, ampak se mi zdi, da se res dobro potrudili in en zelo unikaten spot naredili, ki ga od nas še niste videli, oziroma česar podobnega od nas še niste videli, pa tudi dvomam, da se bo še kdaj kaj takega zgodil. Pa imamo še ene fajn skrite goste noter na spotu, zaenkrat če skrite. Ga prilepimo tudi na radiocelje.si. Bojan, Kris, Nace, Jure, Jan, Joker Out, hvala za obisk v studiu Radia Celje. Ja, za začetek se v imenu vseh nas lepo zahvaljujem za vabilo. Upamo, da še kdaj, oziroma čim prej. Majte se radi, pa čudite se. Dobrodošli med zvezdami na Radiu Celje.